Balkan Express pripelje na peron spletnega radia Žica vsako sredo ob 18. Dober dan, lepo zdrav. Sreda je 13. februar leta 2019. Ne morem verjeti. Doživeli smo. In gremo naprej, a ne? En glas se sliši v zadnjem. Tukaj. Prispeli smo na prvi peron. Na prvi peron. Okay. Iz novega mesta. Okay. Oddaja Balkan Express, tako kot vsako sredo na Radio Žica. Glasba, ki je nastajala in še vedno nastaja na območjih nekdanje supernam države Jugoslavije. Vozimo od Triglava pa do Vardarja in seveda predstavljamo kaj novega in stare dobre štikle, seveda rock, pop, funky, rap, hip-hop in to, kar je okej. Turbo folk odpade, seveda, to je že zdavnaj Rambo Amadeus razložil, zakaj. Jaz ne bom šel še enkrat v to. Torej, pozdravljam vse na sončni strani Alp. In seveda moram da pozdravim Suraju od Vardara pa do Mississippija i od Melbourna do Malmeja. Svonu raju, krasnu raju, koja je otišla negdje daleko i sada širi mir i dobar osjećaj po cijelom svijetu. Raja, vi možete pisati na Facebook profila i nemojte slati SMS da trošite pare bez se. Slušajte i uživajte, pričat ćemo onako malo miješano, malo slovenački, malo onaj stari, dobri, nikada priznati jugoslovenski jezik i tako to. A vi na sončni strani Alp seveda lahko pošljete kakšen SMS na 040 697 961 i na Facebook profil Radia Žica in moj osebni, če ga imate. Če pa ne, res škoda. In skrajni čas, da predstavim gospoda na moji desni, Tomislav Jovanović, Tokac, živijo. Dobro večer. Direktno iz Novega mesta. Direktno. Pripeljal na prvi peron. Kot strela z jasnega. Pripeljal na prvi peron v Ljubljano in kako gre? Dobro? Boljš kot prejšnji teden. Ja, moram povedati, da se meniva midva že dolgo časa, da prenese to milo za drago, dobro glasbo, ki je skrita v milo, ampak no, vse smo dobili. Dobili ste na ključku, a milo še sledi. Verjemi, da ti bom dal milo, ker hočem, da se umiješ. Ok, ja zdaj, kad delam po 12 ur, res rabim. Co boš rabo, sigurno? Rabim se očedit. Iz naravnih vlaken je tako da. Ja, to mi deli. Pa še glasbeno milo. Tako? Noro. Potušem boš lahko pil. Ampak bom sam, no. Se veš tisto, ko ti pade milo. Pa le, kaj pa vem, ne. Ko imaš koga od spodaj. Pravijo v zaporu, da je to velik problem. Nov album, Dan D, bova rekla kakšno o tem. In še kaj, a ne? O življenju in tako to. Da ljudem se temo. O teh stvareh. O teh problemih človeštva in kaj narediti in se problemov znebiti. Lej, rima se. Še kakšen komad ti bom napisal. Kjerega bomo prvega? Pa kaj piše tam? Po vrsti je kjer prvi? Ja ne vem, po vrsti zdaj, no. Jaz v glavi nimam po vrsti, tako da bom... Jaz tudi ne. Lahko butnem samo, ker prvo pavlja na pamet, to je Boli me k. Dobar začetek je to. To je najboljši. To je najboljši začetek. Boli nas k. Evo ga, Balkan Express se začenja. Govorimo o novem albumu, albumu, to je najava albuma, ne? Kako bi rekli temu? V bistvu, vsi mislijo, da je plošček, oziroma izdali smo to na ključku, ne? USB in v milu, ampak seveda prihaja še CD plošček, torej ploča kot takšna. Tukaj je samo 6 štiklov. Ne, tlele je 10 štiklov, na plošči bo vsebovala 16. 16, torej še 6. Še 6 dodatno. Še 6 pride. Govorimo o prvih 10 digitalnih milnatih boli nas. Ajmo, idemo. Mehurčki.
Se lahko zlije v eno, če mi verjameš na besedo. Barva kože brez porekla, nož pod tvojo desno miško. Kar je v glavi naj bo noter, naj ne dela druge zmedo. Duša najde svojo hiško, preden se oči zavedo. Isti spoli, brez predsodkov, druge vere, brez ekstrema. Človek narejen iz stekla, oče, mati, tašča, boter, sem da je prava vnema. Ko je v tebi morje sreče, ne zaupaj več ožini. Vsi mutanti, ki jih ljubiš, niso več tvoji bližini. Jaz sem si najdel song in boli me krv. Jaz sem si najdel song in boli me krv. Jaz sem si najdel song in boli me krv. Au, au, yeah, yeah. Jaz sem si najdel song in boli me krv. Nisem več z njo. Lahko preliješ z vinom, zato ljubi bolj kot drugi. Z levo roko na krmilu, ko odhajaš, pojdi v stilu. Sončni žarki so s popustom, ti stojiš v prvi vrsti. Dragi moji sovaščani, haleluja, jaz grem z vami. Idemo. Na Krk. Na Krk. Evo, novih 10 štiklov je tukaj. Ja. Začne se z Boli me K, kar je super. Inspiracija seveda je iz vsakdanjega življenja. Pa ja, mislim, inspiracija pride, seveda, če že pišeš kakšne tekste, če je to moja naloga, da to delam, oziroma počutim se, da lahko še kaj napišem. Ja. Z leti, ti si rekel, da vedno pride kaj novega, no jaz sem zdaj 50 let nov, tako da so tudi moje pesmi toliko sveže in toliko zbrane. Ja. Torej vse, kar vidim, sigurno ne percipiram drugače kot 20 let nazaj. Ja. In pol pridejo kakšni taki komentarji, kot smo ga prej slišali. Pred 4 leti si bil pri meni. 4 leta? Ja. Aha, okay. Kaj je, mislim, vmes je bilo še en album, je bil... Ne vem, če je bilo, mislim, takrat smo DNK pred tebi predvajali, ampak se je veliko smo se trudili, da bi nam ratalo s to ploščo, dolgo in veliko, ampak nam ni. Ne. Veš, kaj se je zgodilo? In pol smo se zaprli, smo bili zelo užaljeni in razočarani, smo se zaprli nazaj v naš plac za vaje. Ja. In smo zdaj 2 leti ustvarjali novo, brez da smo sploh hodili ven, komu kazali. In pol smo celo rekli, zdaj
Pa dajmo tako, da ljudje pridejo k nam na dom, ne grem več jaz nikamor. Ja, to sem spremljal. To si spremljal, no? Ste igrali na placu, folk je prihajal. V svojem placu in so se ljudje navadili, moram reči, da so to eni lepi res momenti. Ja. Manj stresni so za nas, mi smo povabili ljudje praktično v naš dom in so se pripeljali, smo probali, ali bojo prišli v sredo ali v nedeljo in na koncu so prihajali kadarkoli smo jih rekli. Jaz sem tudi hotel prideti. Dobrodošli vsi, ampak ni te bilo zaenkrat. Zdaj pa ne vem, če bomo več to izvajali. Ja, zdaj je prišel album, ja. Ampak moram reči, da je to bilo eno tako intimno, tako socialno vzdušje, torej bil neki happening, ni šlo za neki tisti klasičen rock koncert, ki je vse nahajpano, stresno, whatever, ampak ena taka, rekel, zakuska in priča, druženje, tako kot se včasih to delalo in moram reči, da so to tako momenti, ki nam ostanejo v srcu. Aha, in ustrezajo. Potem lažje je bilo v bistvu. Pa na en način je lažje, se pravi, mogoče zaradi tega, ker smo prejšnjo ploščo, veliko smo, tehnološko je bila zahtevna in stališča igranja in z vsega in smo nesli na teren, ni bila najbolj uspešna. Torej, veliko energije je šlo v to, ni se obrestovalo in pa smo rekli, če gremo še kaj ustvarjati in če bomo nadaljevali v tem stilu, ker smo, torej, ipak smo ostali na neki elektroniki, razvijali smo malo novi stil, iskali smo nove prehode, nove načine in to je bilo treba res delati in nismo hoteli otroka vršiti v sneg, pa da zmrzne. Ampak smo ga pustili na toplem. Na toplem. Tako na toplem. Niste ga dali, da ojača, ko Rusi. Ne. Umrzlo vodo. Da se čeliči. Da. No, gremo na naslednji štikel. Tu. Kaj je tu? Kaj se tu dogaja? Tu se marsikaj dogaja. To je biti transcendentalna pjesma, tako da... Šta je pisac htio da kaže? Bolje da slušamo, nego da ja pričamo to. A ja? Okej. Pol boš povedal par besed, no? Pjesma sama priča. A sama? Ajde. Tu, Dande. Samo duh, ki je zaposedel to telo. Pod mano zemlja, gor nebo, usta, ki me ljubijo. Kidajo meso. Shranjujem se v drug sistem, ko hitim v njen objem. Gledam, da se ne ozrem, če je lepo, če sem njen. Kar je lažje, je prav, tu bom ostal, eden več za igranje. In ko pridem domov, se ti bom dal, diamante v sanje. Jaz sem samo duh, ki je zaposedel to telo. Pod mano zemlja, gor nebo, usta, ki me ljubijo. Kar je lažje, je prav, tu bom ostal, eden več za igranje. In ko pridem domov, se
Jezus Marija. Smijemo se još uvijek. Jezus Marija. Kaj ne rečem, to sem se zdaj navadil, ko peljem pač te gospe. Bog pomagaj. Bog pomagaj, Jezus Marija. Ja. In to Bog mi dal je. sreče. Ja, Bog požegni. Bog požegni. To mi je danes rekla ena gospa, ko sem ji rekel, da sem loto vplačal. Pa je rekla, Bog požegni. Sem rekel, gospa, če bo kaj, Dajte mi svoj naslov. se vem, kje živi. Ja, Sem jo peljal na dializo. Tako da vem. Šitej. No, ja upam, da bo, mislim, bova folku povedala. Prejšnji album si rekel, da v bistvu je bil en del dvojni, en del je bil rockerski, ta drug psihodelični smo čakali, ne? Ja. In v bistvu je odličen album. Ja. Ne? In si rekel, da so ga razglasili za najboljši album v Sloveniji. Kritiki in seveda je bil razglašen za najboljši album leta, s tem, da ga ni noben slišal, ni noben vrtel. Ne? Razen, ko sem slišal, ti si vrtel. Jaz v tem vse vaše komade. In bil si na koncertu in imel si priložnost slišati in si sam rekel, da je... Ja, kot da bi bil na Pink Floydih. Sem rekel, evo, slovenska Pink Floyd produkcija, odlično narejeno. Res, jaz sem brez besed ostal, mislim, res je bilo super. Mišljeno in trudili smo se, ampak viš, kad se tako zaretiš in daš vse od sebe in malo tudi pričakuješ. Mogoče ne bi smeli pričakovati preveč, ampak glede na to, da smo bili onako malo hudokurčni, ker se reče, ker smo dali veliko od sebe, smo malo tudi pričakovali in tle smo se zajeli. Pa, dejni, si rekel, da, mislim, kaj, se imamo 80 privat radijskih postaj v Sloveniji. Mislim, da nobena ne vrti to ploščo. Od dan, da se vrtijo standardi tisti, kjer se lahko zažvižgajo. Hitiči. Tako. Tako. Ta plošča seveda ni šla najbolj. Je bila dokaj alternativna, seveda, ampak smo upali, da tudi, seveda Slovenija ima tudi tako publiko, od nekdaj je imela in od nekdaj se je Slovenija je namreč tudi cenila dejansko te neke izlete, je bila prva ta, ki je vedno opazila kaj novega. Ne? Novega, alternativnega. Tako, tokrat se ni to zgodilo. Časi se spreminjajo. Časi se spreminjajo, države se spreminjajo. Študenti več ne protestirajo. Tako. Ampak kradejo denar. Bone za malčko. Ker slabo mi je. Ustvarjanje, torej na teh koncertih, ki ste jih delali, na placu vašem, takrat je nastajal ta album v bistvu. Tudi pesmi. Kakšno ste zaigrali? Ali pa? To misliš prejšnji ali? Ta, novi album. Novi. Ja, seveda, to je nastajalo pri nas v placu, torej, se pravi, malo smo se potegnili, malo smo sebični rekli, smo rekli, ne gremo zdaj to več ven, nego, če ti je kaj do nas in naše muzike, boš prišel do nas. Boš prišel v novo mesto. In moram reči, da so se ljudje od začetka malo tako, ampak poli so to ratali izjemni večeri in je vedno krcato polno in se res imamo lušno. Mi smo zdaj izvežbali to pločo in mi smo pripravljeni na teren. Tako da lahko ti povem iz prve roke, sicer mogoče je že šlo ven ali ni, ampak v glavnem 24. maja v Križankah dan D z novo ploščo plus še kaj. 24. maj, tako. Dan D, Križanke. Tako. Lahko se rezerviram. Lahko. 25. maj pa... Se ve. Ja, se ve, itak. Tako. Imamo piknik. Ostali bomo do 25. maja, sigurno. Ja, sigurno, ja. Okay. Ne glede na obisk. Ne glede. Mislim, da bo, ko bi rekli po domači, krcato. Upamo. Nikoli ne veš, nikoli ne veš. Ampak se pravim, ali se bomo napili od sreče ali pa od žalosti. To je definitivno. Ok. Ne naredi mi tega. Ja. Tu kakšno sporočilo ženski, kakšno? Pa ni. Priznaj. Ni. A ni, ok. To je mogoče pogovor s onostranstvom. Onostranstvo? O Bože dragi. O Bože dragi. Torej, to je neki elektronski blues, ja njemu tako kažem. Aha, elektronski blues. Eto. Ne naredi mi tega. Dan D, frišno. Ajde. Opa.
već sanjao, bolje da me ni. Če bom pozabil na prepovedane stvari, če bom zagledan vase, bom pozabil na ljudi. Če se bom predal, ni zame milosti. Če ne bom videl duše, druge veroizpovedi, če se bom skrival v svoji pameti, če bom sovražil tiste, ki drugače mislijo, če ne bom ljubil tebe, ker ljubim te tako. Ker ljubim te tako. Če se bom predal, ni zame milosti. Ne naredi mi tega, naj bom do konca jaz, neusmiljen, ne naredi mi tega. Mešalna miza, vidiš kako to. To je za rep. Je to miza za rep? To je miza za rep. Soundcraft. Dugme za rep. Dugme, potenciometar zajebava. Dobro je, no. Moramo podmazati pa bo. Kaj sva rekla? Mislim, midva več rečeva, ko se vrti več rečeva, ko se komad drova kot ljudem. Vse mi polako obdelamo. Obdelamo, a ne? Ljudje, ne sekirajte se, midva bova rešila vse to. In mi smo v kursu. In mi smo v kursu, ljudi. Ne sekirajte se.
No, novih 10 štiklov. Ja. Zdaj sem slišala koliko, 3, 4. Je, 1, 3. Ja. Besedila, mislim, kako ti gre to, mislim? Pa to bi iz rokava, a? Kako? Veš kaj, to moram priznati, to me tudi najbolj rajca. Včasih me je bolj muzika delati muziko, ne? Ja? Sicer so me zanimali teksti, ne? Oziroma pisanje, ampak zdaj me pa sploh bolj pisanje zanima, ker lahko papir lahko marsikaj prenese. In lahko misli so pomembne, da grejo na papir, da se izčistiš malo. Muzika mogoče malo bolj, rekel, neki transcendentalni moment rešuje, pisanje pa rešuje zdravo pamet. Čakamo še teh 6, si rekel, 10 jih je prišlo, 6. Kakšna sporočilnost, mislim, da jim pravic svoje, a spustiš kakšno message for people, veš, malo ljudem, da jim namigneš malo, dajte se zbuditi, dajmo borba, da jim se upreti. Prejšnji komad govori prav o temu, ampak je direktno... Zdaj, ali ljudje imajo radi, po mojem imajo radi direktnost danes, bolj kot, bom rekel, neki poezijo, ne? Torej, kakšni reperi so zaradi tega mogoče bolj popularni, ker direkt odrihajo, kar je prav, ker svet ni več tako, mislim, če ga zares pogledaš, vidiš, da ne more biti sam črno-bel. Manipulacija je na vrhuncu. Boga mi. Res je, manipulacija je na vrhuncu. Manipulacija na vrhuncu in svi padajo na manipulacijo, mislim, in odkar smo v tehnološkem razvitku, torej odkar imamo in internet, vsega, dogaja se marsikaj. Naši otroci niso varni in nimajo mogoče prave kanale, iz katerih se bi učili, ali zaupajo vsem, ali ne verjamejo ničemur. To je vse doprineslo do tega, da smo ranljivi, še posebej. Dobro, mi smo dali mogoče, moja generacija, nekaj čez in smo že imamo neki svoj latmusov papir ali oziroma neki obrambni mehanizem. Oni pa mislijo, da vejo veliko, pa ne vejo, da so to hlapi. Da so to hlapi. Tako, ja. Življenja. Midva sem prej rekla, v bistvu midva sta generacija uporniška. Res smo bili uporniki, imeli smo pogoje za to in doživeli smo, zlomilo se je, vojna je prišla nam na hrbtenico. Jaz sem takrat bil 20 let star. Vidiš. In ko je prišla vojna in se je zlomila na nas, ampak se spet nismo dali. Ne, zdaj smo še večji uporniki. Takrat sem se uprl, kolikor se je le dalo. Nekaj, pa čeprav si mlad organizem, pa do takrat smo živeli relativno, a veš, v socializmu, nismo imeli problem, jaz sem čutil bratstvo in enotnost, bi rekel, in sem nekako bil zaščiten, pa se je pa na hitro vse podrlo, res kula od kart in tle se je videlo, ali si opremljen z nekim orožjem, da se upreš ali ne. Torej, v mojem primeru jaz mislim, da sem se, ampak ta naša generacija X je bila dejansko uporniška, začela se spraševati o vseh stvareh. To je bilo glavno, ne boš mi prodajal bučk. Nam je bilo dobro, pa smo se spraševali. Tako, zdaj pa je sranje, pa se noben več ne sprašuje. Zdaj spravim, ali so za to krivi ti, ki so zdaj v igri, ali smo jim pač zapustili to neko distopično situacijo. Ali pa ta manipulacija res toliko napredovala, medijska, da ljudje v bistvu sploh res ne vejo, kaj se dogaja. In marsikaj se trdi, da je resnica, pa sploh ni. In noben niti se sprašuje, ali preverja, kaj drži, kaj ne. Pa veš, kaj mislim jaz, zakaj? V bistvu že tisočletja je en isti recept, skregaj pa vladaj, veš. In država, ki so jo ugrabili te političari, politiki, ki pač po kapljah da ljudem, veš, povečali so plačo za 20 evrov, penzije za 3 evre, veš. Pa so ljudje tiho, mogoče bo. In na tak način se kontrolira ta folk,
Da ne znori, da ne vem kaj, mislim. Pa seveda, sicer od nekdaj so tudi to počeli, bi rekel, samo smo nekako bili samostojni v glavi, da smo v vsakem momentu pač si se znal postaviti proti vetru, ali ne vem, kako bi rekel. Obenem pa misliti o drugih. Mogoče je tle še celo največji problem, da so te generacije nove prisiljene bolj razmišljati o sebi, kakor znači socialno, torej, da bi druge videli. Pa so primorani, ne? Morajo čim bolj razmišljati o tem, kako preživeti, kako dobiti dovolj denarja in jih boli za pa ne vem, ali jih je pa strah. No. Tudi strah je velik faktor, seveda se to je strah. No, gremo na naslednji komad, ki pa prej smo se pa tako lepo smejala. No, se bo potem malo pekla. Evo, razlog za smeh. Kaj je to? Mislim, ta je recimo, mislim, da je spišem in poetično in bolj direktno, ampak ta je tak, bom rekel, za mene zabaven, neprijeten komad. Zabaven, neprijeten? Zabavno, neprijeten. Ok, evo, malo pekla od Dande. Materine duše nahranim tvoj dotik in ko nastajaš v moji roki, smisel je, kar ti dajem in ti verjameš. Naredi malo pekla zame, ker jeza je dobra zate. Ne čakaj, da misel eksplodira, uradno pameten, a vedno žalostan. Nekdo ti govori, kaj ne storiš, za vse, kar čutiš. Rekel sem ti, malo pekla narediš, za vse, kar čutiš. Rekel sem ti, malo pekla narediš, za vse, kar čutiš. Rekel sem ti, malo pekla narediš, za vse, kar reci, da barva ni pomembna, ne zaprisegaj na zastave, jeza je dobra zate. Ne čakaj, da misel eksplodira, uravno pametam, a vedno žalostan. Nekdo ti govori, kaj ne stori. Za vse, kar čutiš, rekel sem ti, malo pekla narediš. Za vse, kar čutiš, rekel sem ti, malo pekla narediš. Za vse, kar čutiš, rekel sem ti, malo pekla narediš. Za vse, kar čutiš. Evo, malo pekla najdi, za vse, kar čutiš. Šta je pisac htio da kaže? Pa znaš kako, kad malo misliš pa previše osjećaš, evo ti Boga mi, malo. Onda ti je predsjednik Donald Trump. Tako. I mislili smo da će biti Paja Patak, ali Donald Duck. Donald Duck. Bio bi bolji možda. A i Trump bi bio bolji od njega, mislim. Pa ja sam mislio da će ići prvo, da će biti crni predsjednik, pa onda ženski predsjednik, pa onda idiot, ali išlo u drugom vrstnom redu. Boga mi idioti. Idioti, mislim, su zavladali, a ne vidiš, mislim, to neki nacionalisti, populisti,
Kaj je s folkom? Je folku res vseeno, ali pa folk misli, da te ljudje ne morejo nič kao narediti? Je lahko vojno naredijo. To, kar idiot najbolj pogosto naredi, je vojna in sovraštvo. Mislim, da če gremo zdaj, pa ne bi se rad delil, ampak rekel, jaz sem že izgubil So nas že razdelili. So nas že razdelili, torej. Izgubil sem malo vero v levico, ker mislim, izprazna mi je in nema jaja, samo neke liberalne zakone sprejema. Ali desnica je bolj odnegdaj in bolj glasna in bolj jaka in bolj zbira in regrutira. Ne? Ja. In to se po moje zgodilo tudi pri Trumpu oziroma Ameriki, ki je največji, bom rekel, izraz, mislim, to je zastavonoša civilizacija, pa zdaj lahko vidimo, kje smo. Jadna civilizacija. In mogoče mi mislimo, da smo boljši, ampak v principu mislim, da je to odgovor, kje se nahajamo trenutno v evoluciji. Ampak glej, mislim, moje mnenje, prej sem ti rekel, izven etra, izven žice, optične. V bistvu, jaz bi ukinil vse stranke. In leve in desne. Ja. To treba ukiniti. Vse stranke ukiniti. In za civilno družbo, da zaživi. Strokovnjaki, da prevzamejo pač svoja področja. In ljudje pač, tako kot na Islandiji, ki delajo, pač Islandija je ratala, samo na Islandiji je ko ena Ljubljana, pač 300,000, to je lažje povezati ljudi. A dobro, se ni nas nekaj preveč. Milijon Slovencev in milijon čefurjev. No, ok. Razdelili, danes sem peljal enega pa rekel, ta južni, sem rekel, res, kje pa so? Kaj se pa dogaja? Poglejte čez okno, te južni ne hoče nič plačati, sem rekel, res, gospod, kje pa so? Mislim, da je tudi problem to, da to, ko ste rekel, zavadi pa vlada, ampak zdaj smo tako, zaradi tega se mogoče niti ne zgodi ta inicijacija civilne družbe, ker vsak je na svojem področju in nikakor se ne združuje, nobene panoge ne prihajajo skupaj. Vsak je na svojem področju in težko se približa, da bi nekaj skupnega ustvarjali. Torej, vsak je najbolj pameten sam zase, to je prinesel ta čas. Ja, to so prinesli politiki isto, oni mešajo drek. Pa tudi novi kapitalizem, whatever. Ja, dobro, ja. Tako da v bistvu težko se družiš, ker noben mu ne verjame, to je veliki problem. In če ti noben ne veriš ti meni, a tebi, biti naivan danes ni lepa osobina. Pa dajmo verjeti eni drugim. Ja, ker si takoj naiven in to ni karakterna črta danes. Dajmo verjeti eni drugim. Jaz tebi verjamem. Jaz to tebi, rekel si, bom prišel sigurno oddajo, samo ne vem kdaj. In evo mene. Jaz ti verjamem in si prišel. Kuti okom, tudi jaz kokom. Da, iako moje oko već izbacilo se već odavno. Lej, mislim... Ja, res je. Kako lahko prenašajo te bullshite na televiziji? Mislim, vse novinari so itak krivi, ker novinarjev pravih ni. Novinari so vsi kupljeni s plačo. Tako mislim, ja ne bi so novinarki, to je zdaj, 20 let nazaj je bilo to še nekaj za pogovarjati se, zdaj pa res več ne vem, če ima smisla. Kdo je, moram reči, da je moja punca novinarka in ima zelo veliko integriteto. Ona je izjema, recimo. Par izjem je. So izjeme, ne. Ampak in ljudje radi berejo in vejo, da povejo po pravici. Tako, ampak ljudje postajajo čedalje bolj apatični in jih zanima bolj žuta štampa nego to. Big Brother. Pa seveda. Reality show. Tam odje so pa. Kako zaraditi? Turske serije. Zaradijo v 2 dana 8 milijonov. Jebote. To je ludilo. Otvoriš internet samo skač. Jaz ga takoj blokiram in ga prijavim Facebooku. Jesi kaj s folkom? Neč, sam v tebi. Sam v tebi. Sam v tebi. Šta je pisati? Sem v tebi. A sem, to je ta naglas. Opustil sem se. Sem v tebi. To je ta sound and comfort. Vse te bomo naučili. Hvala. Sem v tebi. Sem v tebi. Mogoče bil 14 dni nazaj, no. Bebe, lepo zdrav. A se lahko skrijem tebi kot nenaden gost, vse skomine daj.
slučajno, naenkrat in posod. Samo tebi, a čutiš, ko pilot. Samo tebi, a čutiš, čisto not. A se lahko skrijem tebi, kot nenaden gost, se skomi ne dam, raj kot gledam. A se lahko še dotikam, naj ne pride dan, naenkrat in povsod. Samo tebi, a čutiš, ko pilot. Samo tebi, a čutiš, čisto not. A te lahko od znotraj dol dam. A te lahko od znotraj dol dam. A te lahko od znotraj dol dam. Evo, Punči, to je bilo kar konkretno vprašanje. Sem že iz tebe. Ne iz sebe. To je bilo res kar konkretno, mislim. Kaj pravi punce na to? Pa ni v biti ovo je potovanje atoma skozi žensko telo. Dobar si se izvlekel. Ker mogoče spermija. Dobar si se to izvlekel. Ja. Dobar. Fajn sporočilo. Ja. Recimo naslednji komad je Ožina. Ja, Ožina. Ja. Ožina, to je pesem, katero sem napisal svojim prijateljem, pokojnim, nažalost. Aha. To je zadnje delo, ki smo skupaj napisala. Primož Žižek, on je doskrat v moji karieri skupaj z mano en tak pozitiven luđak v mojem življenju. Aha. Zelo pogrešam in zelo pomemben človek v mojem življenju. In je preminil, nažalost, prejšnje leto, ampak to je bilo zadnje delo, ki smo ga skupaj ustvarjala v enem momentu. In on je vedno imel rad te ožine, ne? Mislim, razne te, take uske prolaze, kroz koje se moraš provući. Da. Ne, kot je življenje. Tako, Prispodobe razne. Tako da, v bistvu smo v tej pesmi pol v enem delu komada se on pojavi s svojim glasom. Aha. In to smo vzeli posnetek iz zadnjega njegovega v bistvu live performansa, ki ga je imel v našem placu zavajati takrat, in smo uporabili to za ploščo. Koliko je star nas zapustil? Zapustil nas je star 46 let. Ojebem ti. Ja. Tako to ide. Ja. Sicer lahko rečem, da je odživel ene 4 življenja, ne? A ja? Eni še tukaj ne, tako da... Si je prevoščil. Je bil efikasen v tem smislu, širi velika duša. Ok.
neka njegova duša najde svoj večni mir. Tako. Bi rekli. Ožina. Gandhi. Pred nama je morje spustilo dlani, pustila sa stopinje dalek stran od ljudi. Če je v naju še malo moči, na tvojem hrbtu bi zapisal stvari. Ko te zbujal, se obrneš, vem, da nočeš, ja, končal se. Dom mi daš, jaz pravim, na tvojih podplatih je nebo. Dobil sem par nasmehov in kakšen objem, lepo. Pomagaj mi, če smeš. Nekaj ljudi, trma, svetiš ti. Vprašanje me lovi. Dori, gori je dolina, iz vesolja zve božina, iščemo stopinje. Za koga? Za narod. Za koga? Za domovinu. Za sebe jebi ga. Pusti ti domovinu i narod. A domovina mi je ovdje ispod srca baš. A ja? Nije u srcu, nego ispod srca. Ja, u trebuhu je, ba je, ja. Da čuju ljudi kako se čuje domovina. Ja, To je domovina. Promocija teh 10 štiklov Ja. bo šla? Bo šla? Mislim, zdaj kmalu, a se čaka ta maj? Ne, mi bomo čakali na maj. Ne čakaj. Pomladi, ne čakaj na maj. V glavnem, ne, naša tarča je. Ja, Naša tarča je Križanke 24. maj. Zdaj izkoriščam priliko, da vabim vse od Vardara pa do Mississippija, da dođu. Ampak, ker smo do zdaj imeli skozi nastope v našem placu, in se je zvrstilo kar nekaj ljudi iz cele Slovenije, torej, ne vem, nekih 3000 ljudi je že nas obiskalo, različnih, ne, ker je bilo nekih 20-25 špilov, ne, ta cajt, ne. Razen tebe. No, res se opravičujem. Boš pač mogel v Križanke prideti. Kriza, Boš mogel v Križanke prideti. Kriza je bila, no. In zdaj smo rekli, da bomo konc, torej zdaj prekinemo s tem dejanjem in tih 2 meseca, 3 ne boste igrali. Ne bomo igrali te stvari, sigurno ne, ali pa tudi kaj drugega, ne. Ja. Gremo striktno za ta maj in probamo narediti čim boljši šov za to, kaj pa vem. Itak. Ja. Kaj, če se razprodajo Križanke že prej, aprila? Pol pa stožice. To bi bilo lepo. Ne, molim te. Pa dej, 15 000 ljudi. Ne, da, tečen rato, če tukaj. A res? Ja, dej, ne, jih je sigurno napolnite stožice. Mislim, ne, fajn bi bilo, če bi bile Križanke in to je ta neka kapaciteta, ki je tako znosna in to je malo večji klub, to je koliko, 2-3 tisoč ljudi, ne pride, to je idealna količina, tudi za to muziko.
Sve već je migrena. Migrena. No, dobro, no. Včasih, se veš, včasih bi, ne. Včasih. Drko bi ja na to. Ampak to pride, kad si enkrat 50, Ja. pa ti je ravno do dna, bi rekel Branimir Johnny Šturić. Točno. Malo te boli kaj je. Ja. Beats. What? Pa, ne znam, to je taka igračka od pjesme. Ne? Igračka? Moram reći da tle tekst pisao moj pokojni prijatelj, ne? Aha. To ga je on napisao že prej, tako da sam to uporabil, ampak a kaj pa vem, želja je bila po neki drugi zvočni sliki. V vsakem primeru zvočna slika je tak, ki nas je... Neki drugega, drugačni. Neki otroški disko, to nam je bio želja, neki nešto to. Ok, Beats, dan de. Ja. Ajmo, gremo, kaj je pauza, no? Kakšna pauza? Ajde. Disko praviš, a? Disko. Moj disko. Evo malo rap, dugme rap, i to ide skupa s našom pjesmom. Vidi, radi. Radi. Evo ga. Potenciomira. Ima potencijala potenciometar. Metar. Kriza, no, ne moremo
Ne morem, kriza, kaj je s folkom, no? Jaz ne morem biti tiho, res, kriza. Kriza. Ustvarjate super glasbo, prejšnji album je bil razglašen za najboljšega, nobenega ne vrti. Pa kaj je s tem, mislim, kaj, moramo spet na barikade, ali kaj? Mislim, da so ljudje izgubili interes, da šli na barikade, včasih so še šli, zdaj pa če dale manj, ne. Ampak ja, mogoče pa ja, mislim, kaj pa vem. A povabim ljudi, dajmo zavzeti parlament ljudi, no. Povab ljudi, pizda. Dajte prosim, poslušajte me dobro vsi, dajmo zasedeti parlament. Evo jaz peljem folk. Dajte se mi javiti. Gremo v parlament in spodimo vse ven iz parlamenta. In bomo samo državljani noter. Reševalci, gasilci, in tako, glasbeniki. Ja. Bomo v parlamentu sedeli, dokler se ne spremeni kaj. In parizer lepo. Ja, pa imamo poceni kuhno, a ne? Parizerček igre, to smo naučili več, kako oni ne znajo na parizeru biti. Ne znajo. Poli salama. Mislim, inicijativa, važno je, ko će biti ta čovjek. Mislim, da smo tudi v trenutku v zgodovini, kjer ni več velikih ljudi. Ja. To se je izgubilo skozi čas. Jaz imam čez 190 imam. Ti si velik čovjek. Ali znaš, o čemu pričam? Moram se izpostaviti, a ne? Važno je, ko se izpostavi, kako i ti ljudi s nekim notranjim... Šoltes? Igor? Koji imaju moć stvarno skupiti ljude i potrkati na njihovo vest. Teh ljudi ni veliko. Ne? Lahko so samo primeri, ki vlečejo na eno in na drugo stran. Papeža ne smemo klicati, ker on ima že svoje sekto. Kaj pa vem, i on ima svoje, madeže. Ni neomadeževan. Tako da, ja, neki takvi ljudi bi morali iz Feniksa izrasti. Zgodovino, jaz sem itak rekel, sad sam 50, ko što se kaže, trebam še nekaj časa, me zanima, če ne. Gremo mi. Kdo? Mi, ki smo stari 50, se zbrat. Pa, jaz sem se sabral, tako sem imam 111 kila, mislim, jaz sem se stvarno sabral. Dobro, jaz imam 112, pa ne jamram. Mislim, da je, ne jamram, ja kažem, da sem v dobrom stanju. Yes. Ali mislim, da je na ovim mlađima, da mi se probudi pamet, želja i volja da... Na mlađima? Nego na kome? Če so skozi na tablicah, pa na telefoni. Čakaj, zato tle iz tega okrožja mora priti en človek. In vedno se zgodi takrat, kad najmanj pričakuješ. Jaz upam, da se... Dajmo ne pričakovati potem, ali kaj? Pričakujemo. Aha, samo se nam bo zmešalo. Samo ne, upamo pa ne. No, pol je pa najboljši naslednji komad. Daj mi upanje. No, to je ta pesem. To je ta. To je mogoče za konec. Ne. Ni še konec. Moramo še koga umoriti, pa zlagati se na koncu. No, ta pesem govori točno o temu, ali je še kdo, ne? Ali se bo kdo pojavi, ampak to ne od ovih že izrabljenih starejših meščanov, državljanov, nego mlada svijest. Mlada svijest. Daj mi upanje. Dan dej.
bo zmanjkalo le ljudi in vesolja in kje si ti. In kje si ti. Daj mi upanje, vsega bom popil. Daj mi upanje, ker sveti se bolj sil. Daj mi upanje, vsega bom popil. Daj mi upanje, ker sveti se bolj sil. Daj mi upanje, vsega bom popil. Daj mi upanje, dokler sem še živ. Ne čujem te ništa. To je dobro. To je dobar znak. To je dobro, ne čujem o čemu pričaš. Jaz sem tu na upanju, no. Daj mi upanje, no. Daj mi upanje. Daj mi upanje, a kaj bova zdaj proti koncu? A bova dala kakšno upanje ljudem ali jih bova ubila? Daj mi povej, ostal je Morilec pa laži mi. A jih prvo zlažemo, pa jih umorimo na koncu? Tako ti bom rekel. Povej. Ker je Morilec zelo iskrena pesem. Je vsak morilec je iskren. Mogoče ga zavrti takrat v svojem prostem času, torej ne zdaj. Aha. To bom samo tebi povedal, zakaj. Aha. Pa dajmo zaključiti z lažimi. A morilca ne? Morilca, kad ja odem kući, pa ti kroz 15 minuta, kad mene nema. Aha, kad te ne bude. Da ne bi kdo kaj... Što te nema. Yes. No, da bova se poslovila z lažimi, no. Okay. Dokdaj nas bojo lagali? Mislim, da je to jasno. Ni jasno, dokler svet ne propadne. A ja? Ili dok se ne napravi. No, bom te drugače vprašal. Dokdaj jim bomo dovolili, da nam lažejo, a mi da jim verjamemo? Pa mislim, da je ipak... Midva sem doživela vojno zaradi tega. Vem. In moji starši in vsi, in še zmeraj verjamejo lažem, a veš. In verjamejo neke pravljice in nočejo videti sliko. In, što kaže Amerikanci, ignorance is bliss. Ja, midva ne verjamemo. Ja, jaz sem bolj depresiven človek zaradi tega. In ne tako vesel kot mogoče. Kot nekoč. Ja, kot nekoč. Kot nekoč, ja. Se jaz skupno. Ampak, ja, težko je, ljudem je težko živeti s resnico, nimajo toliko moči, da bi živeli s resnico in raj živijo v laži. Raj živijo v laži? Ja. Mislim, to je absurd. Je absurd, seveda, takvi smo ljudi, to je človeška narava. Moj bog. Morajo meditirati, dihati. Ljudi so tragična biča. Tragikomična bi jaz rekel, ja. Ampak mislim, da, seveda, mislim, vedno bojo oni, ki bojo bolj bentili, pa bolj se zauzemali za resnico, ampak resnica ima, dokler, kot ti praviš, imamo leve in desne resnice, ja. Pol ne bo ultimativne resnice, ampak bojo, ne, pač verjeli bomo v ene ali v druge laži, oziroma... Torej,
civilni družbi. Rešitev je v civilni družbi, rešitev je, da prvo sam vsak človek pri sebi reče, kaj verjame in kaj ne. Individualna odgovornost, ja. To je tudi rešitev. Ne, da se skrivajo po strankah, po religijah, po ne vem čem. Pa da se ljudje ne bojijo povedati, kaj dejansko jim leži na srcu in to, kar mislijo, ker nobenim ne bo nič naredil zaradi tega. Seveda. Še zmeraj živimo tle v nekem strahu. Lahko dobijo odpoved, ampak vse služb toliko. Mislim, da mislijo, da se jim lahko kaj slabšega še zgodi. Še slabšega odpoved. Da jih tema, ali veš kaj je ona. Da jih hudič odnese. In da jih hudič odnese in zato to nas trenirajo že tisočletja. Tisočletja nam govorijo, da nas bo hudič vzel. Tako. Pa pedofili uživajo pol. Tako. Mater Božja. Nekrofili. Hvala ti, da si prišel, da si vzel čas na povabilo. Jaz se pravičujem. Iz daljave Dolenjske. Iz daljne Dolenjske. Daljne Dolenjske, prekrasnega mesta. Tako. Novega mesta. Hvala ti, da si prišel v Ljubljano na Radio Žica. In kar tako naprej, ko mi čakam album. Lej, jaz te vabim, da prideš v Križanke 24. Ja, hvala, bom prišel. Užival v zvoku in sliki. Seveda. Pa do takrat se mogoče še kaj vidimo in pozdravljam vse tvoje poslušalce od do. Od Melbourna do Malme. Tako. Neč, mogoče pridem na cviček malo dol. Da probamo se kaj spremenilo, no. Pa prid. A je Slon še vedno lokal? Malo manj žveplajo zdaj. A imate kakšen lokalček še? Ali je vse pozidanca? Jaz živim na hribu. Jaz sem si adaptiral zidančko na drugi strani. Vsi so na Trški gori, neču tamo. Na enem hribčku imam, v bistvu sem si studio zdaj tam naredil in tam večino časa preživljam bom prišel stički. Na enega v studiu. Pa prid. No, dame in gospodje, evo vam, laži mi, za konec, pa sigurno bom morilca za rolo polno. No, dej, ko bom jaz v avtu. Ko boš ti že v avtu. No, hvala ti. Hvala ti. Se čujemo, vidimo. Evo vam. Ki je vedno lajal, kar je prav ali ne si ustrajal. Ti veš, da lahko še daš, a je konec, ko vse se konča. Kupim sebi še malo skrbi, ti veš, kaj so laži. Laži mi, laži mi, laži mi, ne boli. Nekaj je v meni počilo,
srce se je od bistva ločilo, besede zdaj režejo kot diamant. In vem, da me boš vprašal, če boli, ko potihem nekdo umori vse svoje sanje in se prebudi v realnosti. To je zadnji oglas, to ni voda, ne čas. Stari, še mislim na nas. To je stanje duha, črno se ti poda. Stari, to je naš DNK. Tu čega noben ne pozna. To je zadnji oglas, to ni voda, ne čas. Stari, še mislim na nas. To ni pesem za dva, to naj bo orgija. Stari, ko se pesem konča. Dolgo smo se imeli prav lepo, zreli smo v rožnato nebo. Čas je, da duh zdaj zapusti telo. Če vas duši zahodnega kapitalizma stres, vas bo vsako sredo reševal Balkan Express. Evo. Evo. Mrljaste, potom vezikulozne, da bi na kraju prskanjem vezikula nastale ulcere. Prema gustini ospe razlikujemo lakši, srednji i teški oblik bolesti. Ovo je najteži, konfluentni oblik običnih bobina. Promjene su u početku mrljaste, potom vezikulozne, da bi na kraju prskanjem vezikula nastale ulcere. Prema gustini ospe razlikujemo lakši, srednji i teški oblik bolesti. Ovo je najteži, konfluentni oblik običnih. Inspektor Mulder i doktorica Scully uopšte nisu očekivali da će u sljedećoj epizodi serije X-File otkriti smrtonosni virus u kliničko-bolničkom centru Dragiša Nišović. Pacijenti su pali u hibernaciju, bolnicu su stavili pod izolaciju, a hrabri Mile Ložač nesebično je izložio opasnosti svoj mladi organizam. Ne bi li podložio kotlarnicu jače? Au Mile! Au Mile! Al Mile nije očekivao da je kleti virus već u njemu. Rada sestra medicinska ode dolje da ga prati. Au Mile, gremo mi naprej. Au Mile. Ilici, idemo dalje u emisiji Balkan Express. Rambo Amadeus, od spodaj Variola Vera. Jesi to? Tomislav Jovanović Tokac pa je počasi zapustil prostore Radija Žica in se odpravil v ljubljanski
večer in smog. Slišali smo novih 10 štiklov skupine Dande. Vreščimo. In vse do 20 poslušamo glasbo, ki je nastajala in še vedno nastaja na območju nekdanje Ja ću vam pomoći. Jugoslavije. Ja ću vam pomoći. Hoću. Ja ću vam pomoći. Ja ću vam pomoći. Variola Vera u kliničko-bolničkom centru Dragiša Mišović. Bio je to naš veliki i jedan od najvećih ondašnjoj vojnoj bolnici. Rambo. Jedini sam ja ostao živ. Kljaka, ali živ. Jedini sam ja koji vam rola Samuela Bluza u sve štikle. Tole su pa Haribi našega Gorenca. Kdaj greva v hribe, pomči? Samo pivač, Samuel Blues, jeseniški blues. Odličan je Samuel, samo. Gremo lahko tudi v Hercegovino. Zoster, Mario Knezović. Hercegovina je v bistvu naša Kalifornija. Samo Hercegovci nisu Amerikanci. Volim što sam nero, motka mena spina. Volim što sam nero, materina sina. Opržen od sunca, opaljen od bure. Volim što sam nero, s kajmaka i pure. Volim što sam nero. Mi do Zinjo ful rada pojeva to u autu ko se furava proti B i H. Blizu mi je more, blizu mi planina. Volim što sam nero i što volim vina. Blizu mi je more, blizu mi planina. Hercegovina, Kalifornija. Hercegovina, Kalifornija. Volim što sam nero.
kamena stina. Volim što sam nero, materina sina. Volim što sam nero, s kamena i drače. Ko poskok što skače, ko poskok što skače. Hercegovina, Kalifornija. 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 Evo, to je to. No brains, no tumors. 2227. Samo za vas. Sa mozgom. Da. Dragi prijatelji, veliki pozdrav svim slušalcima radio Žice, jer bez Žice nema ni gitare, a bez gitare nema rock'n'rolla. Sve vas volim i ljubim. Pozdravlja vas Bajega i moji drugovi instruktori. Uspešen mož prihaja v rodni kraj. Za ene je frajer in drugim vzboja za test. Uspešen mož v mojem filmu igra glavno vlogo in jaz sem navaden statist.
Odlični Jure Lesar, uspešen mož, zgodba o enemu, ki ga je prevaral, seveda. Prašič grdi in se ima za uspešnega moža. Oj, enkrat ga bomo razkrili. Ja o njemu. Edo majka. Oj. Samo mene vako boli, nikako da me krene. Svima ko da pada s neba, nešto dobiju naslijede. Meni padaju rate, padaju dok mene posjede. Niko nije ko meni, niko ne pati volko. Kud se rodi ode, išao bi kad bi moglo. Kad se išlo, kad se moglo, nisam imao volje mnogo. Sama govna oko mene sad bi sve Nikom nije ko nama, jebote Ruanda. Ovdje nema ničeg, tamo nema samo hlada. Sve pokrala banda, bivša vlada, nova vlada. Ništa nada, ni slječke, ni klada. Puštaju ih iz Haga. Niko nije ko meni, niko ne pati vako slatko. Kad je drugima super, meni je onako. Osrednje i loše, nije ti nešto pjesma, puno bolje to može. Nikom nije ko meni, niko ne pati vako slatko. Kad je drugima super, onda meni je onako. Osrednje i loše, nije nešto čovjek može, to puno bolje Bože. Jao meni, ne mogu ti to. Ma daj, odjebi pizdu materinu, daj, bježi kurac više. Oj meni joj, ne znam šta bi da radim. Po cijele dane planiram i jointe palim. Sam sebe foliram u očima malim, se pravim. Nisam spavao noćima, u glavi scenarij pravim. Kome ogovarao, di su pljuo imali. Puno s kim sam razgovarao, pisao do voji koje u liftu prvo. Fuj, ne mogu dahne, to ih ne mogu disat, ne pisam. Kuka vlada, banka, firma, ja žena i žiram. Kako si, šta ima, ne stigneš me više ni pitat. Ne možeš primat, registrirat, care kako rafaram. Samo me slušaj, cijeli ti tjedan, sjebem zadan. Malo srce želudac i ne diže se kurac jadan. Ja, djete me probudlo u pola dva. Halo, ba, džabe mi si i odselit. Kad se ne znam ni veselit, to je otrov u meni. On se može i mjerit, a ovdje čiji je veći se gleda čak i u vjeri. Ne seri, znači mogu bi uspjet, ali bojim se uspjehe magnet za mržnje. To se ne prašta nikome, vidi sve ikone od Andrića nadalje. Respekta nikome, daće, on iga se čikove. Društe nam saćemo naše na njihove. Nije ko meni, niko ne pati vako slatko. Kad je drugima super, meni je onako. Osrednje i loše, nije ti nešto pjesma, puno bolje to može. Nikom nije po meni, niko ne pati vako slatko. Kad je drugima super, onda meni je onako. Osrednje i loše, nije nešto čovjek može, to puno bolje Bože. Jao meni, jao. Ne znam, buraz, ima svega tu, ima glumaca i dobro je to, nemam pojma. Možda nisam dugo video radio, pa spremi sve to. To ti je za Soma euro, buraz. Moram gib. Opet. Idemo se. Jao meni, joj. Vidimo se. After a little island hopping, approaching urban Split, Croatia's second city, feels like a return to civilization. Pazite se pljačke u Hrvatskoj na moru. Turiste kada dođe lito 301 patin, gram i pol. Liti kad si u Splitu, kad ti triba trava. Nađi me u biloj majici bez rukava. Neprestano mlatim bare za vrime sezone. Vrtim se po centru grada već od 2 popodne. 4 konja isprsim, kupim leka dole. Ladno ti ih podvali kad pitaš za bombone. Izlita, ulito, sve je veći promet. Na kraju sezone, doma brojim milijone. Zavrtim na tone, po najvećoj marži. Na bilo kojem jeziku, znam samo laži. Traži ja si medinu, dobija si grane. Od sile dane traži, sve valute strane. Pljačkam turiste kada dođe lito 300 je naplatim,
gram i po. Pljačkam turiste kada dođe lito. 301 party, gram i po. Malo žrtve smjera, dok porivi se gega. Ako nešto tribaš, brate, nema čega nema. Svakakve turiste iz svakog kuta vreba. Brate, svega ima, nema milosti kad peglam. Zbacujem u mraku, sumnjive paketiće. Engleski kad pričam, brate, sa usama neviđen. Prodam ti vitamin C, jače kvalitete. Nakon šta ti podvali, traži nove mete. Do you have cigarete? Welcome to my city. Šumeće tablete, prodam ti kaspiki. Nakon šta ti izbaci, me nećeš nikad vidit. Priko 500 eura po danu mogu dignit. So many Dalmatian coast towns feel tailor-made for tourism. Split is a serious port. Split is a split. Sezon si za radnik šta nudi razne stvari. Trlja ruke čim te vidim, iza leđa varim. Kožni lančić nosim, po plažama operiran. Nisi niti stiga, a već zajeb ti je serviran. Miša razne vrahove, uvalini svakome. Pratim reza trajekte, čekam brze vlakove. Misli ja si pukvice, prognoze su ti klimave. Kad vidim te za drogicu, odakle si briga me. Jedan trlje frigane, pušim maste tropove. Izgledam ka 0 kuna, doma slažem stopove. Kad me pitaš za sliku, zavidam te za pola pole. Rivošica, komad role, nudim vrhunske andole. Pljačkam turiste kada dođe lito. 300 je naplatim, gram i po. Pljačkam turiste kada dođe lito. 300 je naplatim, gram i po. Vidite kako se pripravite na poletno sezono na Hrvaškem, da vas bojo opljačkali. Hiša metaka nas sprema. Apostolar Tripper kažu da zamislite život u ritmu cipela za ples. To. Ajmo. Zamisli život u ritmu muzike za ples. Zamisli život u ritmu muzike za ples. Zamisli život drugačiji od ovog. Zamisli život u ritmu muzike za ples. Zamisli život u ritmu muzike za ples. Zamisli život u ritmu muzike za ples. Doći će do promjene u tvojoj glavi i vjerovat ćeš da postoji nada. Zamisli život u ritmu muzike za ples. Sjeti se kako smo živjeli nekad. Jedan žeton u jukebox i žeton u fliper i 5 piva u sebe. O, to je bilo rješenje za osvježenje. Brže. Zamisli život u ritmu muzike za ples. Zamisli život u ritmu muzike za ples. Zamisli život drugačiji od ovog. Zamisli život u ritmu muzike za ples. Pogleda, ulice su pune ljudi. Dječaci koračaju s tranzistorom u uhu. I muzika dolazi iz podruma i krova. I cijeli svijet pleše kao da je lud. Zamisli život drugačiji od ovog. Vjerovat ćeš da postoji nada. Ako zamisliš život drugačiji od ovog. Vjerovat ćeš da postoji nada. Ako zamisliš život u ritmu muzike za ples. Zamisli život u ritmu muzike za ples.
postoji nada. Ako zamisliš život u ritmu muzike za ples. Zamisli život u Zamisli. Ja sam Dino Šaran iz grupe Letu štuke, pozdrav, slušaj. Ej, Bad Copy. Alo, kakve su to reperske fore. Iz Bad Copy grupe, ledeni sam žavo, potež leva obola, pijem, drogiram se travom. Tako dan za danom, sarnom gađam se u vene. Obožavaju me devojke i njihove keve. 23 kobasice uvek uperene spremne, da peku se sa jajima u toplini njene rerne. 43 snube sam ostao bez sperme. Doktor mi je rekao da ću gadno da najebem, zato uvek uzem još 2 keta za smirenje, rakiju i pivo i šta mu jebem. Dođemo u studio i uključimo sampler, osigurač tekek, celer, bas, gitaru, Fender. I onda masne rime lete, lete, lete. Pa ti vidi brate da ste 90-te, kad pocepamo fazon samo ostanu konfete. Bad Copy luđi i od braće polumente. Zipa sad yo, rap yo, debelo. Ovdje otac Bog za pičke ti ne opelo. Ponovo zapeko šatkan, bravo. Baš sam se ovdje dobro iskenio i jebiš reprezent ako nisi pravi. Kaj mi priče sine batalije, vidio sam te kako pazariš čaraje za 100 dinđi kod čaleta od Soraje. Davno sam buko svoj reprezent, imaš stari, imaš novi zavet. Nas 5, minus 2, 3 smo u kući. Berko Pils, konačno puta luđi. Znaš kako rokama, znaš za naš pust. I klinci nas gotine, kozinski raspust. Vrtaci nas gotine, ko Cecin Brus. Žene nas je urekao da smo bus. Zato mnogo hvala, hvala, mnogo hvala. Na bini smo ko vikinzi, a bina Valhalla. Besmrtni, neprejebivi, nepobedivi, svemirski, jebeno Bad Copy, zvečiti. Pantalone spaleni, jer izla faleni. Na trafici sa bonsekom kao Sretko Kalinić. Džokovi svareni, govore o tome da duvamo ko Catherine kad je sjebala New Orleans. Ja sam da čutim, nekad repujemo vutri. Nekih 10%, 80% je o šufu i 5% rima. Tu i tamo neka pička koju kidam kao jutru. Posle puke viljak, 5% dovodim u pitanje postojanje. Gomile likova što tripuju da znaju za nje. Sečem kao poli kada pravim sendvič s pola panje. Onime što ostane, naraniću mačke, naraniću džukile, brasam lešinare, teram ih da zatvore YouTube kanale jer i sam milijardu view-a 100 Facebook profila. Ja. Jedino je sigurno, to ne valja ništa. To su te reperske fore. Helem Neise, idemo mi dalje. I čujte i počujte. Šta će to da završi na smetlištu istorije. Historije. Vaka beat nosi flow, a flow mi nosi liriku. Mada me često okrene na politiku. Kažem sebi stihi nemoj, ja ne znam da li bi trebao kad Gaga se dere. Ma šta ba nemoj, vodili ste ratove, sad vodite mir. Mirno posmatrate kako ljude guta vir. Svaku mogućnost ste zgurali u čošak. Kupujete auta, kuće, jahte i to naš trošak. Firme su pod stečajem, raja bježi vani. Sve je stani pani, a vama money. A jel se to nas tiče? Jel ba? Pa naravno nema nas niče. Neka Gaga nemoj, sad si možda malo pretjero. I ti pravač švica, niko te nije natjero da ostaješ ovdje. Stihi sad i ti pretjeruješ, previše im vjeruješ ba. Ne vjerujem, misliš da ja nisam skonto šta se dešava. U krug šuplja, ništa se ne rješava. Stranci su nam dobri dok daju devize, a čim zavrnu pipu, dolaze krize. Puno je bolje bilo prije, ma i da nije. Svi narodi Jugoslavije, isto mi je. Svaki će završiti na smetlištu historije. Helem Neise reč, on će uvijek biti svoj. Pa makar za to prosipali krv, suze i znoj. Na koncertima špica, na noge dižem publiku. Mada me često okrene na politiku. Kažem sebi Gaga nemoj, bit će sve u dure. Kad stihi diže srednjak za vladajuće strukture. Preko 20 godina na podjelama radite. Samo sebe pazite, a nas redom gazite. Svoju djecu gladite, a našu vani pratite. Na sva 3 jezika mi se gadite. Ljudi su u strahu kad vide policajce, jer vaši zakoni štite samo kriminalce. Zavjetni
Činovnici, ministri, delegati na plati. Koliko god vas ima, neka stihi sad si pretjeru. I ti pravac Švabija, niko te nije natjero da ostaješ ovdje. Gaga, brukaš se drug, znaš li da je 10 milijardi vanjski dug. Propada svaki trud, sve vrti se u krug. Misliš da ja nisam skonto šta se događa, ono suđenje se odgađa. Mene sve to pogađa i muka mi je više dok sve to skupa gledam. Zbog vas sam postao pola čovjek, pola jedan. Puno je bolje bilo prije, ma i da nije. Svi narodi Jugoslavije isto mi je, svaki će završiti na smetlištu historije. Helem Nation neće, on će uvijek biti svoj, pa makar za to prosipali krv, suze i znoj. Puno je bolje bilo prije, ma i da nije. Svi narodi Jugoslavije isto mi je, svaki će završiti na smetlištu historije. Helem Nation neće, on će uvijek biti svoj, pa makar za to prosipali krv, suze i znoj. Evo, to je bila poruka Helen Neise. I vjerujte toj poruci, ej. TBF vam šalju isto poruku. Bog i zemljani. Prvo su počela padat ogromna jaja, kiša bez kraja, to je trajalo danima. Iz jaja je izminila gomila ružnih reptila, s kljunovima u obliku pila. Razmnožavaju se ekstremno brzo, putem vjetra. Hrana im je ljudski mozak i jetra. Žele nas istrijebit, mada ne bi. Formirali smo elitne postrojbe sebi. Bože, pogledaj dolje, vidi vjernu formaciju. Brani tvoju savršenu kreaciju, majčicu zemlju, treći kamenčić od sunca. Mogu nam se napušit ljudskog kurca. Glupi mazovi, ružni, ljeni, prokletim geni, biće istribljeni. Daleko od kuće, tu će ostavit svoje šuplje kosti, jer ovdje su nepoželjni gosti. Najezda reptila na velike gradove, treba uništit gadove, proklete gmazove. Ima ih na milijone, milijone, žele da nas uklone, sklone. Totalno po metu pa da nasele našu planetu. I uzmu nam živote, se nenormalno kote. A nema šanse, nek nas je 20.000, a bilo nas 51 milijarda. Nema porodica, mrtvi su starci, dica iz lica. Sjeva mržnja poput blica, svaka rasa. Crna, žuta, crvena, bila, ljuta masa urla, ubi reptila. Malo smo se zaletili, ovdje je gravitacija prevelika da bi normalno letili. Počeli smo padati i ubrzava, 9,87 metara u sekundi na kvadrat. Tlo je prekriveno reptilima, bespomoćno lamataju teškim krilima. Gađamo je projektilima i rakete lete vođene balistički, dobit će po pički. Stisnuti u klancu, kanaderi s visine po njima sipaju grozne kiseline. Grkljanac, cilj je klanac, zelen kak kiwi, masakr živi. Do zalaska sunca se puca u sve šta se miče, reptili kriče, oči blješte od luđačkog sjaja, a tad su s teba opet počela padat jaja. Bog i zemljani, Bog i zemljani, lete rakete projektili. Bog i zemljani, Bog i zemljani, lete rakete projektili, a ti ste sad reptili. I tako, zemljani moji, Bog vam je poslao radio žicu da vam napravi života špicu.
Domaćica. Dubioza kolektiv. Ovdje niko ne zna da li su došli ili su pošli. Smotaj nam još jednu, samo nek se troši. Budite nam gosti, dani zabrane su prošli. Svi su dobro došli, svi su dobro došli. Da zapalimo lulu mira, letimo do svemira. Muka mi od sveg ovog unutrašnjeg nemira. Naš bas gruva, nacija duva, neka svako ima dovoljno dima. Dovoljno dima. Na ovakav bakat, hajde nemoj se pa plakat. Dumaj svojom glavom, skontat ćeš da fakat. Ovako više ne ide, piti nam je kratak. Zasadi sebi biku za domaći zadatak. Kad u mraku tonem i sa jutrom osvanem, njezin dim prati me gdje god da se okrenem. Ganđa, sensimilja ganđa, ganđa, sensimilja ganđa, ganđa, sensimilja ganđa, ganđa, sensimilja ganđa. Ok, domaćica 2:0. Za koga? Je za Balkan Ekspres, naravno. Balkan Ekspres pripelje na peron spletnega radia Žica vsako sredo ob 18. Evo ga. Elegantna varijanta za zadnjih 8 minuta emisije. Jinx. Neću na Velebit, ni Split, ni Portorož. Nisam tvoj satelit na udaljeno možda. Ne mogu biti tvoja slatka mala laž. Nemam tvoj apetit za povremenu pažnju. Neću na
Evo ga. Jinxi su bili to. Pol pa Jeboton Ensemble. Odličan štikl in odlično besedilo. Zagrebčani. Oni znaju. Evo, sve je istina. To je bilo sve za danas u emisiji Balkan Express. Pozdrav svima po cijelom svijetu koji ste priklopljeni na žicu, uživajte, odlična muzika dolazi, rock'n'rolla koliko hoćete. I to je to za konec. Party Breakersi i velika istina, još jedna velika istina zapjevana u pjesmi. Ej, se slišmo, moguće se vidimo, siguran sam pa da se čutimo. Uživajte, življenje zavisno. Uživajte u glazbi iz Radija Žica. Ćao! Popi jednu s nama sad i jednu za put. Bilo gde da kreneš već kasniš, noćas je i mesec samo pijani krug. Dosta sam ti pričao, želi me još neko, vidimo se sad i ko zna kad. Čuj samo nešto što dobro znam, najbolje se putuje kad putuješ sam. Jer najbolje se putuje kada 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 putuješ sam.
Balkan Express vsako sredo od 18 do 20.